No, lepo pozdravljene na tej delavnici, kam se obrniti, ko zmanjka besed. Jaz sem isto Kosem, začel bi sam s kratko predstavitvijo, odkot prihajam, potem bomo pa kar šli konkretno na vir, ki ga bom danes predstavljal in naredili nekaj vaj, tako da bo delavnica strukturirana, tako da vi malo delate, skupaj predebatiramo, pogledamo še kakšne stvari, odgovorimo na kakšne vprašanja in potem zadevo počasi pripeljemo do konca. Bi kar takoj povedal, da če bo vmes kakšno vprašanje, me kar prekinite, ne nič čakati do konca, ker potem se pol stvari pozabi. No, pa kar začnimo, se pravi, jaz prihajam iz Filozofske fakultete Univerze v Ljubljani, je pa vsa predstavitev, pa tudi naše delo v enem širšem okvirju delamo, se pravi, in to je Center za jezikovne vire in tehnologije Univerze v Ljubljani, ki v bistvu združuje 5 različnih fakultet, se pravi, vsa znanja z različnih fakultet so tukaj združena, ena taka interdisciplinarna interdisciplinarni center, kjer imamo Filozofsko fakulteto, fakulteto za računalništvo in informatiko, pedagoško fakulteto, fakulteto za družbene vede in fakulteto za elektrotehniko. In namen CJVT-ja je v bistvu enostaven, omogočiti uspešen razvoj slovenščine v digitalni dobi. Pač slovenščina je nekoliko podhranjena na tem področju in naša prizadevanja so usmerjena v to smer. In del tega, kar danes tudi predstavljam, je pač tisto, kar pripravljamo, se pravi jezikovne vire in orodja, ki so vsebinsko in metodološko sodobni, so pa tudi uporabnikom prijazni. In v bistvu smo tudi prva inštitucija, ki se ukvarjamo z raziskovanjem navad in potreb uporabnikov in v tem kontekstu, v bistvu v tem smislu tudi skušamo pripravljati naše vire. Zdaj, ko ravno omenjam potrebe uporabnikov, v preteklem letu smo izvedli eno mednarodno uporabniško študijo, se pravi, sodelovalo je 26 različnih držav, vključno Slovenijo. In eno vprašanje, ki se dotika tistega, o čemer se bomo danes pogovarjali oziroma na čemer bomo danes delali, je bilo vprašanje povezano, v kakšnih situacijah ljudje uporabljajo slovarje. In veliko situacij je bilo ponujenih, seveda tudi tiste bolj posvetovalne narave, se pravi preverjanje, ali beseda obstaja, ali preverjanje, ali eno ali drugo prav, ampak med produktivno rabo, se pravi tisto, ko ljudje nekaj dejansko pišejo, so bili pa našteti ti 4 procesi. No in kot vidite, seveda je največ priprave vezane na pripravo besedil, ki so del službenih nalog ali pa domačih nalog, ker so pač odgovarjali tudi študentje, pa potem za pisanje pomembnih besedil, kot so prijave na delovno mesto in potem tudi kreativno pisanje in nekoliko nizek odstotek, moram reči, v primerjavi z ostalimi državami za pisanje e-sporočil, blogov in tako naprej. Jaz mislim, da z uporabo novih virov se bo ta odstotek v prihodnosti še zvišal. No in zdaj pa kar preidemo majhen, da boste še vi malo delali. Danes bomo se pogovarjali o sopomenkah, se pravi o besedah, ki imajo skoraj enak pomen. In za začetek eno vajo, ko si kar napišete na list, se pravi čim več sopomenk, ki se jih spomnite za te 3 besede, se pravi pohlep, pozitiven in spati. Imamo tudi liste, bom razdelil, izvolite. Kako gre? A je kakšna beseda lažja? Imate kakšno, ali bi kdo že začel? Se lahko sprot dežujejo ideje. Katerokoli besedo, pa kakšen primer, jaz bom pa nekaj zapisal, da bomo... Jaz sem grabežljivost. Za pohlep, ne? Grabežljivost. Dremati. Bo vedel?
Počivati, zaspati. Aha, počivati, ta je očitno malo lažji. Sanjati. Sanjati, v redu. Pozitiven pa nadebuden mogoče. Nadebuden. Ali ne, to ne. Se je. Optimističen. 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 Pohlep je lahko tudi pridobitnost, ne? Pohlep. Ja, Bomo zapisali. to pridobitnost. Ne? Pa že pospravil, da lahko nagovezati. Spati, ležati. Ležati, v redu. No, sej. In se fajn. Tremuckati ali Tremuckati, v redu. No, mislim, da imamo kar dobro izhodišče. Saj bomo še kasneje lahko dopolnili, ampak bi se pa vrnil k dvema vprašanjima. Se pravi, ne, a je recimo nadebuden sopomenka od pozitiven in pa tale, recimo, če bomo tale dolg seznam prespati, mogoče vprašanja so vse take enake sopomenke od spati, ne, ali dremuckati, dremati. In tukaj pridemo do nečesa zelo pomembnega v zvezi s sopomenkami, namreč, da je zelo odvisno od konteksta. Ne? In to bo pomembno kasneje, ko bomo pač gledali dele slovarja. Se pravi, vsako besedo je treba pogledati v kontekstu, da vidimo, do kakšne mere je enakega pomena. In pustimo tole zdaj na tabli, pa se vrnemo k temu. Zdaj, vir, ki ga bomo danes spoznali, se imenuje slovar sopomenk sodobne slovenščine in jaz bi samo izpostavil na hitro ene par pomembnih elementov tega slovarja. Se pravi, eno je, da mi ga imenujemo odzivni slovar, ker kot prvo se odziva na spremembe v jeziku. Se pravi, mi redno spremljamo jezik, kar se v njem dogaja in te spremembe so vidne v slovarju. In drugo je odziv na jezikovno skupnost oziroma na mnenja jezikovne skupnosti. To boste danes lahko tudi preizkusili sami. Potem je sodoben, kar pomeni, da temelji na sodobnih jezikovnih podatkih in je pripravljen z metodami, ki so inovativne, pa tudi interdisciplinarne. Se pravi, v bistvu predstavlja eno točno odseva namen Centra jezikovne vire in tehnologije. In je tudi odprto dostopen. To je v bistvu zelo pomembno za raziskovalno in tudi ostalo skupnost, ker ga lahko vsak uporabi za izdelavo kakšnih drugih jezikovnih tehnologij, iger ali pa celo drugih slovarjev. Zdaj, eno pomembno vprašanje, da vemo, je, kako je nastal. Se pravi, nastal je iz drugega vira, iz že obstoječega dvojezičnega slovarja, se pravi velikega angleško-slovenskega slovarja Oxford DZS. In se pravi, to ni delo, ki je šlo predvsem na novo, ampak se je uporabil obstoječ vir. In zraven še korpus Gigafida, se pravi korpus, za tiste, ki še ne veste, je zbirka besedil v digitalni obliki, ki predstavlja neko, se pravi, izsek jezika v določenem obdobju. Korpus Gigafida ima recimo jezikovne podatke od leta 1991 do 2011. Bo pa v kratkem tudi posodobljen, da bo vseboval podatke do letošnjega leta. No in ta dva vira sta bila uporabljena, smo pa se tudi posvetovali s SSKJ-jem, se pravi, tam not so bili podatki še dodatno preverjeni. Zdaj pa, da si boste lažje predstavljali, kako to izgleda. Zdaj, angleško-slovenski slovar in tukaj se je vzel samo slovenski del. Imamo pač določeno zaporedje prevodnih ustreznic, kot jim pravimo, se pravi prevod za, ne vem, če je house, in potem ali pa home in imamo dom in vidite tukaj, bodite zelo pozorni na ta podpičja in vejice. Če vejica pomeni, da sta si besedi po pomenu blizu, če je podpičje, je pa že nekako en pomenski odmik. In tukaj smo mi lepo vzeli, se pravi, to sta bili, kot mi pravimo, sopomenki.
in te so bile tudi bližnje sopomenke, se pravi že na drugi ravni. In potem je bilo to vse nekako prepleteno, se pravi vse te kombinacije so se po slovarju poiskale in se je dobilo ta tako imenovani sopojavitveni graf, se pravi, da so se besede razporedile, ne? Se pravi, tukaj vidimo, imamo hiša, poslopje, stavba, ustanova, potem imamo rodbina, polje in tako naprej. In ko pogledamo, kaj, recimo, polje se sliši čudno in je treba pogledati, ali rodbina vidimo, da prihaja iz določenega terminološkega področja. Bomo pogledali to geslo, da bomo videli, zakaj se gre. Zdaj pa, pojdimo zdaj pogledati oziroma preveriti sam slovar, ne, po tem uvodu. Tako da kar pojdite na splet, najbolje, da kar vtipkate sopomenke v Google iskalnik in boste našli povezavo s tem naslovom, kar iščete oziroma kar se vam more pokazati, je potem taka slika, se pravi, iščemo to sliko. In potem tudi tisti, ko ste že prej na tej spletni strani, lahko kar vtipkate pohlep, pa si pogledate, če je kakšna od teh vaših kandidatk med ponujenimi sopomenkami. No, pa bom jaz tudi vtipkal, se pravi, vidite tukaj, da že pri iskanju, kar vam pri iskanju že pokaže, so besede oziroma gesla, ki v slovarju obstajajo. Zdaj, najprej, da majčkeno pojasnim tale zaslon. Kot vidite, imamo tukaj ene sopomenke, ki so v belem in potem sopomenke, ki so spodaj v sivi. In to so, ene so jedrne, se pravi tiste, ki so bile prepoznane kot najboljše kandidatke, potem so tukaj bližnje. To se pravi, tukaj jih nekako malenkostno ločujemo. No in poglejmo, grbežljivost imamo, pridobitnost še nimamo, imamo pa pridobitništvo, tako da smo podobno, ne? Kaj bomo s pridobitnostjo naredili, bom še v nadaljevanju povedal, tako da jo bomo kar obdržali tukaj na tabli. Zdaj se pravi, vidite tukaj, da imamo kar nekaj kandidatov, ampak zdaj, če pogledamo eno drugo besedo, oziroma še prej, ja, kar pogledamo še eno, recimo odličen. Zakaj sem to zbral? Zato, ker tam ima majhen več kandidatov. Se pravi, tukaj bi lahko imeli tudi odličen, se pravi, izvrsten, super, sijajen in tako naprej. Kot vidimo, nekaj je označenih celo s področno oznako, to so edine oznake, ki so v slovarju na voljo. Zaenkrat, se pravi, prvovrsten ne bi bilo tudi precej na področju ekonomije in pa popoln na področju medicine. No in zdaj tukaj, če želite majčkeno skrčiti nabor, recimo, ali ga pa drugače urediti, imate tudi za to možnost. Če tamle kliknemo na relevantnost, lahko razvrstite po abecedi. Če bi radi poiskali en odličen pa nekaj, ki se začne na B, potem imate tukaj najprej po B, Č in tako naprej. To je ena možnost razvrščanja. Ta druga je po dolžini. Če vas zanimajo daljše sopomenke, ali pa nekoliko krajše, se pravi, daljše bodo na začetku, potem krajše proti koncu. Imate tudi možnost glede na ocene uporabnikov, to bom še pojasnil kasneje. Skratka, uporabniki tukaj že lahko glasujejo o ponujenih sopomenkah. In zdaj, če se vrnem še na tale pogostost, tukaj se pa filtrira v bistvu, tukaj premikate to v desno, in se vam sivijo glede na pogostost besede v jeziku, v korpusu, kot sem že prej omenjal. Se pravi, če želite pogostejše besede v
slovenskem jeziku, potem se vam te ostanejo, te, ki pa niso toliko pogoste, se pasivijo. In bolj greste proti plusu, bolj pogoste besede vam ostajajo. Kako je, ko smo dali, recimo, da do ž, pa če hočemo sam na b? Samo po črki se ne da filtrirati. On vam po abecedi razvrsti, računalnik po abecedi potem razvrsti tako v stolpcih in potem toliko, da veste, da je na začetku A, na koncu Ž in lažje poiščete besedo, ki jo iščete. No, dobro, tako. Zdaj, toliko... Ne, sam pač, ki je rekla, če hočeš najti besedo na eno črko, samo kontrol A je. Tako, to je pa samo to pomeni, da moraš vedeti, katero besedo iščeš, ne? Drugače pa samo s prvo črko pa se označi. Tako, tudi to. To pomeni, da so 3 pikice zraven. No, do tega pa še pridemo. Tako. 3 pikice pomeni, imamo 2 znaka, se bom zdaj vrnil na tale prikaz. 2 možna znaka sta, 3 pike in pa tale drugi znak. In eden pomeni, da 3 pike pomenijo, da se zadaj skrivajo še ni podatki, drugi pa pomeni, da gre povezava direktno na korpus. Mogoče začnimo z drugim, ker bomo s prvim še naprej delali. Se pravi, če imam jaz tukaj najboljši možen in če kliknem na to, me popelje v korpus in si tam lahko pogledam zadetke v korpusu Gigafida in potem samo rabo te sopomenke. Zdaj, če se pa vrnem na tega, in tukaj pa že ta drugi del, o katerem bomo govorili, se pravi, če želite primerjati sopomenke, to sem tukaj majčkeno nakazal spati, dremuckati, spati, dremuckati ali pa spati pa oziroma poglejmo, kakšni so še kandidati pri spati. Imamo počivati, prespati, še snivati, prenočiti. Zdaj tukaj spodaj so še bolj zanimivi, ki bom kasneje še bolj natančno pojasnil. Se pravi, te so predlagali uporabniki. Nič delati, drnjohati, pančkati, ninati, ninčkati in tako naprej. In zdaj, če se vrnem k temu dremuckati, v čem se razlikujete spati in dremuckati? A bi obe besedi uporabili v istih kontekstih? Ne, sabinsko je razlika, spiš, dremuckaš pa na pol spiš v bistvu, ne. Tako? Kaj pa recimo med pančkati pa spati? Pančka je bolj otroci. Tako, se pravi, to bolj v pogovorih z otroki ali ko govorimo o otrocih, takrat bi uporabili to besedo. Ne bi jo pa zasledili v nekem članku, ko je šla mama pančkati, se je pa nekaj zagorelo ali pa kaj podobnega. Ja, prosim. Pa še ena razlika, da spati, pančkati, zdi se mi, da spati vključuje prav tisti globok spanec, dremuckati pa sam. Aha, dremuckati, tako. Ja, drži. Dejansko v jezikoslovju se vedno v tem krešijo debate, da pravih sopomenk ni. 2 besede nikoli ne pomenita isto. Vedno je nek rahel odtenek in to se bo tudi pokazalo, ko bomo prišli do teh 3 pik, v katerih ste sprašvali. In zdaj, če se vrnemo na ta odličen, namreč, obstaja, večinoma slovarji sopomenk, slovarji sinonimov ponujajo nize besed. Se pravi, pridejo do tole, dobite besedo in potem dobite sopomenko, mogoče zraven dobite še eno oznako, kvalifikator, v kakšnih kontekstih se uporablja, več podatkov pa ne. No in tukaj smo naredili korak naprej, ker če vi imate tak dolg seznam in si rečete, ja pa kje pa je zdaj razlika v rabi med tema 2 besedoma, potem kliknete na, recimo, poglejmo odličen in čudovit in kar kliknete na besedo in
pokaže se vam kolokacije oziroma tipične sopojavitve besed. Se pravi, besede, ki se pojavljajo s tema dvema besedama. Ampak imamo 3 različne prikaze tukaj. Prvi so tukaj besede, ki se pojavljajo z obema besedama. Se pravi, imamo odličen razgled, pa je tudi čudovit razgled. Pa imamo odlično priložnost, pa tudi čudovito priložnost. In potem, ko greste malo niže dol, pa vidite samo tiste, ki se z odličen pojavljajo. Se pravi, odlično stanje, odličen vratar. Vratar je najbrž tudi lahko čudovit, ampak v jeziku ga nismo zasledili. Ne? Potem odličen napadalec, odličen strelec in tako naprej. In če nas zanima, kaj se pa pojavlja samo z čudovit, pa vidimo, da so to besede, kot so dežela, bitje, svet, narava in pokrajina. Se pravi, ne boste rekli odlična narava, ampak čudovita, pa še kakšen drug pridevnik. In tukaj vam pač pokaže to razliko. In seveda, vi lahko tudi pogledate, ne? Čudovita narava in potem imamo tudi na klik, dobite zglede rabe. Se pravi, pridete do te zadnje točke, kjer pogledate to kombinacijo v kontekstu. No, potem pa pojdimo še na zadnjo točko, se pravi, mogoče začnimo kar spati. Ne, tukaj vidimo, da ni veliko sopomenk, ni veliko kandidatov, ampak vidimo pa, da spodaj je pa precej predlaganih. Ne? Se pravi, to niso kandidati, ki so bili prvotno v slovarju, so jih pa ljudje predlagali. In to tukaj omogočamo. Se pravi, ljudje lahko tukaj vpišemo, ne? Se pravi, tukaj vpiše sopomenko, izbereš neko uporabniško ime in potem klikneš dodaj in se potem doda na ta seznam spodaj. In potem je še dodatna možnost pri vseh sopomenkah je, da v njih glasujete. Se pravi, vi ste predlagali drmuckati, ne? Se pravi, vi bi rekli, aha, tale je pa meni všeč, ker se strinjam s tem in greste lahko čez z miško čez in potem kliknete in v bistvu daste glas besedi. Temu uporabniku, tako. Izrazite strinjanje, izrazite, da vam je nekaj všeč, oziroma rečete, aha, to je pa legitimen predlog. Seveda pa lahko tudi se ne strinjate, tako. Mi obeležimo oboje. Zdaj vam lahko dam en primer, ker pač mi smo rekli, da bomo to preverjali in nas je zanimali, a se bodo ljudje kaj norčevali, bodo skušali kakšne napačne nalašč opisati, pa smo še mi poskusili tako. Mi smo na začetku, ko smo ta geslo vzorčno zelen, smo vtipkali spodaj recimo ene par teh namenoma napačnih, ne? In potem se to vidi, da skupnost to takoj registrira in je bilo to glasovano. Ne? Se vidite, ta jih ima 22 teh dol, ne? In potem Marička tudi, potem so pa prišle ti predlogi, ki so jih drugi ljudje predlagali. In ljudje potem seveda lahko o tem glasujejo. Zdaj, če se vrnemo na, kaj smo imeli, pohlep. In tukaj spodaj lahko vi napišete pridobitnost, eno ime si zberete, pa ga dodate, pa se bo spodaj izpisalo, če seveda želite. Ne? Se pravi, da na ta način je slovar odziven, vsi predlogi gredo v ta spodnji razdelek in potem se to na eno določeno obdobje se vzame, jih pregledamo in če so predlogi v redu, bodo uvrščeni zgoraj in potem na eni točki se bo geslo s temi posodobilo. A ste že? No, poglejmo.
A se uporabnik lahko prijavi in bolj beleži, koliko redov so bile glasovanje? Mislim, mi nismo želeli tukaj registracije. Se pravi, če je registracija, se mora potem registrirati in dobi piškotke in vse te stvari ga spremljajo. Tukaj se mora vedno upisati, če ime si izbere. Zdaj, če boste na domačem računalniku, se vam vaš računalnik ime zapomni in ko boste vedno kaj želeli tipkati, bo ime isto. In to ime uporabljate za opisovanje. In mi imamo, zdaj, če gremo na naslovno stran, tukaj spodaj imamo nek tak razdelek, ki je namenjen uporabnikom. Prvi so uporabniki, ki so do zdaj največ prispevali, največ predlogov. Potem so trendi, se pravi besede, ki so bile najbolj pogosto iskane in tukaj na tretjem delu so nekako naloge dneva, pomeni, da te besede pa še nimajo nič glasov, noben še nič ni glasoval, jih pregledal. Anonimno pa ne moš. V bistvu je to anonimno. Lahko vzameš tisto, kar češ. Tako, lahko si izberete ime katerokoli in to v bistvu zagotavlja anonimnost. Zdaj, če se podpišete z imenom in priimkom, je to vaša lastna odločitev. Tukaj je nekateri mogoče niti ne želijo biti anonimni, ker želijo povedati, da so nekaj prispevali. No in tukaj imamo seznam, pri čemer je še celo tukaj, če greste na skupnost. Na desni strani vam tukaj piše uporabniki, pa koliko so jih predlagali novih teh sopomenk. No in na ta način ta skupnost nekako pomaga oblikovati slovar. In zdaj za zaključek bi vam jaz sam pokazal nekaj statistike. Se pravi, mi smo zdaj že statistiko pogledali, da le dokažemo, da pri slovarjem se precej dogaja. Se pravi, vidite lahko, to je bilo 19. pred dobrim tednom, smo pobrali statistiko in ljudje so že predlagali skoraj 2000 sopomenk. Pozitivno so jih ocenili 3207, se pravi, to je bilo glasov, negativno 1213, število uporabnikov, ki pri tem sedaj sodeluje, je 153. Imamo tudi podatek o iztočnicah, za katere še ni podatkov. Se pravi, kakšnih iztočnic preprosto, mogoče zato, ker nimajo sopomenk, ne vem, če vtipkate poletje, ne boste našli gesla, ker nima neke sopomenke, precej besed so takih. Zanimivo je tudi ta podatek, da število različno iskanih iztočnic je skoraj več kot 1/3 slovarja so že preiskali uporabniki. Beležimo pa tudi te različne IP naslove, kar nam pokaže, koliko je različnih uporabnikov do slovarja dostopalo. No in še zanimivost, katere so najbolj iskane. Se pravi, te tri so tiste, ki so vzorčne. To so tiste, če pogledate na iskalnem oknu spodaj, so navedene kot neka vzorčna gesla, zato ni nič presenetljivo, najbrž jih tudi na predstavitvah pogosteje uporabljamo. So pa te ostale, se pravi, koncept hiša, hiša je tisto, kar sem tudi pokazal, lep, pozitiven, smotrno, ta je tudi zanimiv, ker nima veliko sopomenk, je pa uporabniška skupnost jih precej predlagala. Recimo, če pogledamo, se pravi, imamo samo 3 in potem spodaj pa kup predlogov, o katerih seveda tudi lahko sami glasujete. Kar je še pomembno pri tem, če mi to dodamo v zgornji razdelek, je pomembno zato, ker potem dobimo še tisto okolico, v katero smo prej gledali. Se pravi, kolokacije lahko prikažemo. No, in za zaključek. Kakšne podatke o uporabnikih, kdo so vaši uporabniki, kdo so ljudje, ki se poslužujejo? Mislim, uporabniki, to dobimo le kot povratno informacijo bolj neformalno. Mi ne smemo pobirati teh podatkov, sploh s temi novimi zakoni in tudi, se pravi, potem raje izvajamo uporabniške raziskave, potem ljudi vprašamo, ko gremo na kakšne predstavitve, ampak glede na dozdajšnje informacije bi jaz rekel, da precej so to uporabniki študenti, prevajalci, lektorji in se pravi tisti, ki se kar aktivno ukvarjajo z jezikom, mogoče tudi novinarji,
In to so tudi nekako tista ciljna publika. No. Pa seveda mi jezikoslovci, no. Sej, to je pa že samo po sebi umevno. No in tukaj... Pa sam z veseljem podpiram. Ja, lahko. Zakaj pa ne? Zakaj pa ne? No in tukaj imamo nekako sklepne misli, da imamo zdaj, se pravi, imamo en nov tip slovaropisja, ne. To moram povedati, da takega slovarja v evropskem prostoru še ni, se pravi, da bi dovoljeval uporabniški prispevek na tak način, kjer uporabniki sooblikujejo slovar, ne, in tudi nekako pokažejo svoje znanje v jeziku, ne, da niso samo tisti, ki vedno samo iščejo informacije. In nekako je ta model zdaj nastavljen za prihodnje in tudi naslednji slovar bo imel nekaj podobnih pristopov, pride pa ven jeseni in je to imenuje se pa kolokacijski slovar sodobne slovenščine. Se pravi, del sopomen, ki ste ga videli, bo tokrat dobil svoj slovar. Kaj pa pomeni kolokacijski? Bom pokazal. Za sopomenke pa hvala za pozornost in še nekaj sopomenk za zahvalo.